Danes bomo pletli zapestnico na pet pletilk, takšno zeleno. V prejšnjem videu sem na njo že prišila rožico. Danes pa vam bom pokazala, kako sem spletla. Tako, imamo pet pletilk, na štiri bomo delali nasnutek oziroma delali bomo najprej na dve, nato bomo preložili. Izmerimo dolžino niti, to zmeraj naredim na ta način, da ovijam bavnico okoli pletilke. Nasnula bom 40 zank, to je ravno prava dolžina. Torej, navijem najprej 20-krat. In potem dodam še enkrat toliko bavnice in potem imam pravo dolžino in sem prepričana, da mi bavnice ne bo zmanjkalo. Pripravimo si za nasnutek. Takole skozi vrata, po princesko, pa skozi vrata nazaj ven. In prva zankica je pripravljena. Preštejemo 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Še enkrat toliko nasnutka. Imam 40 zank, ki jih sedaj preložim na pletilke, na preostale tri. Ker jih je 40, bom preložila na vsako pletilko po 10 zank. Prva desetica, druga desetica, tretja desetica in na četrti bi moralo ostati še 10 zank. 2, 4, 6, 8, 10. Tako. Sedaj si pripravim pletilke, da jih bom združila lepo v krog. Pri tem delu sem zmeraj pazljiva, kajti drugače se lahko stvari zapletejo. Tako. Imamo nastavljeno. Pazim, da imam zmeraj tisto pletilko, kjer je delovna nit na svoji desni. In ker bom pletla dve desni, dve levi, bom sedaj združila
prvo in četrto pletilko, se pravi prvo in zadnjo zankico z desno petljo. To se pravi, da popletam v desno. Tako. Skozi. In združim z zankico. Psi. Včasih se zgodijo nepredvidene stvari, ampak lepo počasi in prav gotovo nam bo uspelo. Dve desni, dve levi, dve desni, dve levi, prva vrsta gre nekoliko počasneje, pri drugi pa navadno pletenje že steče. Tako. Imela sem na tej pletilki dve desni, sedaj moram narediti dve levi. Razlika je očitna. Desne so pri pogledu gladke, leve so kodraste. In ker imamo tukaj dve gladki, moramo sedaj poplesti v levo. Tako. In zopet dve desni. Tako. In nadaljujemo pletenje na okoli. Gre v bistvu v čas, v neskončnost. In ko popletemo 10 vrst, zaključimo naše pletenje in s tem je naša zapestnica končana.